V minulem vikendu se je zaključilo tekmovanje v tretji slovenski nogometni ligi Vzhod. Pregled sezone nogometašev ekipe iz Podvincev sledi v naslednjem prispevku. Iblo Podvinci so precej nihali v svojih igrah in rezultatih v tretji slovenski nogometni ligi Vzhod. Sezono 2023-2024 so zaključili na šestem mestu prvenstvene lestvice. Zdaj, če malo čisto realno govorimo, bom rekel, smo lahko mogoče zadovoljni s tem, čeprav po prikazanih na igrišču. Bom rekel, v tej drugem delu sezone, predvsem v začetku sezone, bom rekel, smo pokazali dosti več od nasprotnikov, pa enostavno nismo prejeli pik. Bom rekel, smo pa zdaj v drugem delu sezone mogoče kakšno tekmo malo slabši bili, pa kako piko več dobili. Tako da, bom rekel, na koncu, bom rekel, neka realna situacija, kljub temu, da mogoče smo si zaslužili malo več. Podvinški nogometaši so na 26 tekmah skupno osvojili 38 točk. Iz statističnega zornega kota to pomeni, da so 11-krat zmagali, 5-krat so igrali neodločeno in 10-krat so izgubili. Dosegli so skupno 47 zadetkov in 42 zadetkov so prejeli. Bom rekel, zdaj te številke zdaj čujem, mislim, da nisem gledal tega, bom rekel, enostavno smo dali premalo golov. Kak je gol preveč dobili, to, kar je nekako mogoče normalno v nogometu, ko bo vsak se pogleda potem statistiko, bo to rekel skoro. Večino tekmovanja je ekipo vodil trener Aleš Čeh, ki kar pozitivno gleda na minulo sezono, v kateri bi lahko z malo sreče, manjšim številom poškodb in kazni dosegli še boljše rezultate. Se pravim, tako kak sem že povedal, pred tem drugim delom sezone smo že vedeli vsi naprej, da bomo imeli pač probleme z kartoni, če bo kakšna poškodba prišla še vmes, da v primeru, da ko nismo bili kompletni, smo imeli enostavno probleme v ekipi oziroma v igri. To smo bili pripravljeni, smo probali to nekako nadoknaditi, bom rekel, enkrat je delovalo, enkrat ni in na koncu, bom rekel, smo lahko koliko toliko zadovoljni s tem vsem.